Razstava Lintvar poteka istočasno v galeriji Rika Debenjaka in galeriji kluba keramikov Kanal. Na razstavi razstavlja 16 avtorjev, ki se predstavljajo z fotografijo, slikami, kiparstvom, inštalacijo. Razstava ima poudarek na lokalni kulturi, zato so na tej razstavi tudi lokalni avtorji. Dela se navezujejo na tematsko pripoved Lintvarja, s tem, da imamo pač različne interpretacije tega Lintvarja. Nekateri so v njem videli pozitivno silo, nekateri negativno. To je bilo potem odvisno od izbire avtorja. Lintvar je načeloma prasila, ki je lahko dobra ali pa slaba. Predstavlja se v obliki zmaja, kače, mačke, lahko je celo šla v ljudi ali pa v živali. Nekateri avtori so se odločili za moderno interpretacijo Lintvarja z današnjimi materiali, medtem ko drugi imajo pa dejansko zgodovinske predmete Lintvarja. V tem primeru imamo celo Lintvarjev kamen, ki izhaja iz te pripovedi, kateri so ta Lintvarjev kamen najdle ženske, ki so ga na to kuhale z različnimi zelišči, žabami, in ki so ga vzidali v hišo nekoga, ki ni bil preveč priljubljen, in na to je ta hiša začela razpadati. Nekateri avtori so si za istočnico vzeli simbol Lintvarjevega očesa. To je bila dejansko plošča 40×40 lecena, v kateri je bila ugravirana ta geometrija, na katero so ženske metale bob in s tem šlogale. Zdaj, eno delo je dejansko tako prizoritev, eno je pa reinterpretacija. Dejansko Lintvar je pa tudi prisoten v vsakdanjem ustvarjanju. Ne? Vsak umetnik ustvarja res skozi to v bistvu katarzo, skozi ta nebesa po poku. Tako da dejansko večkrat umreš, kot da je še na delu.